Skupina Flirt z novo skladbo, voda je radioaktivna, Rok je na drugi strani telefonske linije. Lepo zdrav. Lepo zdrav, a ni super živeti. Je, kakor vzameš in kdaj? Mislim, verjetno, če že rabiš kredit, pa si kreditno nesposoben, je ravno ni lušno. Ne? Ampak v resnici govorimo o malih stvarih, ki pa pravzaprav so mnogo bolj pomembne kot nek zoperan šef ali pa ne vem, mogoče na trenutek tečna mama. Ne? V resnici je dobro živeti zato, ker če ti je dano življenje, pravzaprav ga probaš izkoristiti maksimalno s tistim malim, kar znaš početi. Nova skladba, ki si jo že omenil z naslovom, ni del lani izdanega dvojnega CD-ja Jekyll & Hyde. Ne, drži, to je čisto nova skladba, ki je ni na albumu, niti ne vem, zakaj smo se odločili, ker pravzaprav je še ogromno skladb do enega albuma, ki bodo verjetno še prišle na vrsto. Ne? Ampak ta je nekako pasala v tem trenutku, ne vem, zapasala nam je enostavno nekaj nekompliciranega dati ven, kar slavi življenje in ta pesem, to se mi zdi, da je... Škaj, v bistvu smo zamenjali ekipo, super vibe je, super dobra volja, zdaj bomo odigrali par večjih koncertov, ne vem, otvoritev za enega Gaja, pa Noših v Trboljah, pa recimo Zbiljsko noč in se mi zdi, da smo po dolgem času malo začeli pogrešati te večje odre, ne glede na to, da je več intime v tistih klubskih koncertih. Ne? Ampak mogoče pa ravno za tak trenutek pravilna ta odločitev, da smo dala ni super živeti, ker je ljudem zelo všeč. Omenil si tudi nekoliko spremenjeno zasedbo, ki sedaj deluje. Drži, Matjaž je z mano ostal, Matjaž Ravnikar, v bistvu je pa zdaj na kitari pač moj dober prijatelj Štefan Kokal, ki so se v bistvu transfer naredila en drugmu. Ne? Štefan je šel iz Monami v Flirte, jaz sem šel v Monami, tako da je v bistvu zanimivo, smo pa frenda, ki delava že 5-6 let snemati tudi Štefan za nas kitare. No, zvan je pa še Domen, njegov najboljši prijatelj, Bobnar, ki smo tudi z njim snemali, Domen Malis na bobnih, pa Klemen Bartol, ki je pa tudi za mene, za različne projekte, ker sem bil avtor, snemal baš zadnjih 4-5 let, tako da je pa zelo pomlajena ekipa, ki so vsi fantje. Matjaž, jaz sem kar naenkrat, prej sem bil najmlajši v bendu, zdaj sem najstarejši. Kako je čas relativen? Sedaj si veteran. Veteran. Veteran je ponad nekaj, kar je pozitivnega. Pri meni se mi zdi, da sem razvonil samo najmanj mlad sem tem odhoda. Ja. Potem se lahko res vprašaš, a ni super živeti? Ne, se Matjaž je lepo rekel. Ne. Ta tem komad smo dali še pravi čas van, zdaj ko sem je 40 plus. Ne. Potem čez 20 let bo, a ni super preživeti. Ja. Vidiš, zato pa je skladba provokativna in hkrati optimistična. drži, ker so leta relativno, mislim, leta so res stvar percepcije, kukaj jih vzameš, koga je kozarc pol polan ali pol prazen, ampak v resnici tukaj me dosti reče, pa zakaj je vsakmu verzo iz gostilne v gostilne, v čanka do šanka, gostilna je pač parafrazirana zadeva, lahko je to nekaj drugega, lahko je to zofa, lahko je to objem mame, nekaj, kjer se pač počutiš dobro sklapo z družbo, kakorkoli na svoji koži. Usporedno tudi ima skladba lirični video? Ja, lirik video ima lirični video, ja, tako kot si omenil. In pravzaprav je tako, ker ta pesem, moram povedati nekaj, ne, ta pesem, a ni super živeti, je posneta v enem kosu, se pravi live je posnetek, jaz sem edino back vokalov par odspev nakladno, drugače je pa pesem z vsemi napakami, z vsemi popolnimi nepopolnostmi, tako kot je. Uživo smo po 10 letih smo se zaprli v studio, posneli 8-9 komadov uživo v enem takeu, to je to. Tako da v bistvu lirik video je pa isto, ne, v enem kadru posnet z napakami, tako kot je tudi sama pesem. Gledaj si ga lahko poslušalci na YouTube, midva bova sedaj skladbo spustila tudi v eter oddaja Radioaktivno, zato Rok, beseda je tvoja. Pa ja, meni je vedno težko napovedati lastne otroke, ki jim rečemo v pesmi. Jaz upam, da bo pač ljudem všeč, mislim, če pa komu ne bo všeč, pa upam, da saj ceni trud, ker mi se res že zadnjih 23 let neizmerno uživamo v tem, kar počnemo in ene pesmi so pač bolj uspešne, ene manj. Jaz upam, da bo ta ena tisti, ki bo čim več ljudem všeč in da bo uspešna. Tako da uživite pa predvsem imejte se radi v življenju, podpirite tisto, kar je vredno podpirati in ne zgubljati živce nad stvarmi, ki niso vredne tega v vašega časa. Tako da ni super živeti, mislim, da je. Uživajte. Živjo, jaz sem Rok iz skupine Flirt in še naprej poslušajte Radioaktivno. Iz gostilne v gostilno, od šanka do šanka, je klapa ta prava, besed nam ne zmanjka. Z vsakim kozarcem smo mal bolj pogumni, z vsakim na zdravje bolj fajn. Iz gostilne v gostilno, poti so vse krajše, prijatelji glasnejši in punce so slajše. Ideje ta prave, brez repa in glave, z vsakim na zdravje bolj fajn. A ni super živet, a ni super živet, sem pa tja, kje zapet in v dobro verjet. A ni super živet. Iz gostilno v gostilno so manjši problemi, na svet
profiti so veći, a poniži ceni. Z vsakim kozarcem smo se manj pobožni, z vsakim na zdravje bolj fajn, a ni super živet, a ni super živet. Sam pa tja kaj zapet in v dobro verjet. Ko čaši pridem do dna, je tam sa pamet sveta. Ko čaša uvije srce, mi vse z jezika dogre. Ko stotič nagnem do dna, je tam sa pamet sveta. Ko čaša uvije srce, takrat poljubim te spet, al pa saj parket. Živet, sem pa tja, kaj zaklet.